En vbod, en odmerek in tvoje življenje ter telo se bosta zavedno spremenila. Sliši se kot trda droga, kaj ne? Heroin, fentanil? Ne, to je Ozempic. Jaz sem Josh in v današnji epizodi oddaje The Infographic Show razkrivamo resnico o tem, kaj Ozempic in druga zdravila za hujšanje v resnici naredijo telesu. Ozempic prvotno ni bil namenjen hujšanju. Namenjen naj bi bil kot čudežno zdravilo za debelost. Bil je zdravilo za sladkorno bolezen, vendar pri višjih odmerkih prevzame nadzor, posnema vaše hormone sitosti GLP-1. Vaše telo ne sprašuje, samo sledi temu. Zakaj se torej ne postavljamo v vrste za injekcije tega čudežnega zdravila? Ker ima vsak čudež svojo ceno in enako velja za Ozempic. Ozempic deluje predvsem na vaša prebavila, ki so občutljiv ekosistem. Že majhne spremembe v tem, kaj jeste ali pijete, ga lahko porušijo. Uvajanje zdravila Ozempic in njegovega tekmeca Wegovy lahko povzroči kaos v telesu. Do 20% uporabnikov poroča o slabosti in bruhanju kot stranskem učinku ob začetku jemanja višjih odmerkov. Vaše telo se lahko počuti, kot da je pod napadom, vendar se uči, prilagaja in intenzivni simptomi sčasoma izzvenijo. Približno 30% ljudi, ki uporabljajo ta zdravila, poroča o driski kot pogostem stranskem učinku. Večino teh težav s prebavili lahko omilimo tako, da odmerek postopoma povečujemo, namesto da bi takoj začeli s polno količino. Po drugi strani pa lahko isti hormoni upočasnijo prebavo in povzročijo zaprtje, pogosto z vetrovi in napihnjenostjo. In tega zagotovo ne omenjajo v oglasih. A to ni edini stranski učinek, ki vam lahko pokvari načrte. Ena izmed stvari, na katero se ljudje najbolj veselijo, ko načrtujejo izgubo teže, je, da bodo lahko počeli več. Imeli bodo več energije, bolj zdrave sklepe in bodo lahko dlje časa ostali aktivni, ne da bi se utrudili. A morda se sprva ne bo zdelo tako. Utrujenost je pogost stranski učinek pri tistih, ki jemljejo Wegovy, saj jo poroča 11% uporabnikov, medtem ko jo pri Ozempicu občuti 5% uporabnikov. Verjame se, da je to posledica nihanja ravni sladkorja v krvi in prilagajanja telesa na manjši vnos hrane. A vendar je en stranski učinek tisti, o katerem vsi govorijo in je tudi prvi, ki ga boste opazili. Ko ljudje izgubijo težo, je običajno prisoten tudi kozmetični vidik. Želijo si videti bolj zdravi in mlajši, vendar nekateri pravijo, da ima Ozempic lahko nasproten učinek in celo dobil je vzdevek obraz po Ozempicu. Ali bi lahko to priljubljeno zdravilo dejansko povzročilo, da ljudje hitreje izgledajo starejši? Z eno besedo, ne. Ozempic in druga podobna zdravila ljudem omogočajo, da izgubljajo težo veliko hitreje, kot bi jo običajno, in to odstrani maščobo iz celega telesa, vključno z obrazom, kar pomeni bolj ohlapno kožo in bolj vidne gube. To se lahko s časoma izboljša, ko se koža prilagodi vitkejši postavi, vendar nekateri uporabniki zdravil GLP-1 hitijo k dermatologom, ker jih skrbi, da bi jih Ozempic lahko postaral. In presenečen s tem še ni konec. Tako imenovana osebnost po Ozempicu pomeni, da so nekateri uporabniki opazili spremembe v razpoloženju in vedenju. Nekateri celo poročajo o povečani tesnobi, depresiji ali v redkih primerih škodljivih mislih. Vendar pa dosedanje študije niso našle povezave med zdravili GLP-1 in tovrstnimi mislimi. Strokovnjaki pravijo, da je večina teh trditev anekdotičnih. Obstaja celo pojav imenovan zadnjica po Ozempicu, povešena koža, ki se lahko pojavi po hitri izgubi teže. To lahko povzroči, da nekateri deli telesa izgledajo ohlapni ali izpraznjeni, še posebej okoli zaobljenih predelov. Vendar to ni neposreden stranski učinek zdravila. To je zgolj posledica hitre izgube velike količine teže. Obstaja pa še en kozmetični stranski učinek, ki je lahko še bolj zaskrbljujoč. Uporabniki Ozempica in Wegovyja so poročali, da jim izpadajo lasje. To je povzročilo začasno paniko, da bodo ljudje zaradi svojega prehranskega dodatka za hujšanje postali plešasti. Vendar je bil to redek stranski učinek. Le 3% uporabnikov Wegovyja je poročalo o tem nenavadnem stranskem učinku. Postopek je običajno začasen, ni povezan z močnim ali popolnim izpadanjem las, vendar je lahko zaskrbljujoč. Najverjetnejši vzrok naj bi bilo zmanjšanje ključnih vitaminov in mineralov zaradi spremembe prehrane, kar je mogoče odpraviti z dodatnim režimom prehranskih dopolnil. Toda to čudežno zdravilo morda ne spreminja le vašega telesa, lahko vpliva tudi na vaše možgane. Nekateri uporabniki zdravil GLP-1 poročajo o glavobolih kmalu po začetku jemanja zdravila, vendar proizvajalci pravijo, da ti običajno izginejo po nekaj tednih. Neposredne povezave z zdravilom sicer ni, vendar obstaja posredna. Prebavne stranske učinke lahko povzročijo dehidracijo, ki lahko sproži močne glavobole. Rešitev? Vedno imejte pri roki steklenico vode. Naslednjega stranskega učinka pa ni tako enostavno razložiti. Vedno več uporabnikov Ozempica in Wegovyja poroča o nečem nenavadnem. Njihove sanje se spreminjajo. Poročajo o nenavadnih, izjemno živih in zapomljivih sanjah, ki lahko včasih vplivajo na njihove spalne navade. Za zdaj še nihče ne poroča o lucidnih sanjah, kolikor je znano, in več zdravil je znanih po tem, da povzročajo nenavadne vzorce sanjanja. Težava pa je v tem, da znanstveniki še vedno ne razumejo popolnoma, kako deluje cikel sanjanja.
Trenutno zdravniki večinoma poslušajo poročila ljudi, ki doživljajo te spremembe. In to bi lahko bilo ključno za veliko večje vprašanje. Zdravila GLP-1 so bila sprva zdravila za sladkorno bolezen in hitro postala način za spodbujanje izgube telesne teže. A medtem so razvijalci začeli odkrivati, da ima veliko nepredvidljivih učinkov in eden od teh bi lahko bil ključ do rešitve enega glavnih vzrokov smrti v starosti – Alzheimerjeve bolezni. Nekatere zgodnje raziskave kažejo, da bi lahko zdravila GLP-1 upočasnila kognitivni upad pri starejših odraslih in pomagala ohraniti ključne nevronske povezave. Študije so še vedno v zgodnjih fazah, zato nihče ne trdi, da bo Ozempic izboljšal dolgoročno zdravje možganov, vendar tega tudi ne izključujejo. Toda to čudežno zdravilo ima tudi nekaj resnih slabosti. Vedno več travnikov in bolnikov opozarja na nenavadne stranske učinke, ki se pojavijo nenadoma, zaradi česar se nekateri sprašujejo, ali zdravilo morda povzroča več škode kot koristi. In ti učinki lahko prizadenejo nekatere vaše najpomembnejše organe. Vzemimo na primer trebušno slinavko. Močno povezana s sladkorno boleznijo je lahko trebušna slinavka prizadeta zaradi teh zdravil, v redkih primerih pa se lahko razvije pankreatitis. Tveganje je nizko, vendar zdravniki opozarjajo, da je treba pozorno spremljati prve znake. In v nekaterih primerih se v telesu pojavijo nezaželeni prišleki. Eden najbolj frustrirajočih stranskih učinkov GLP-1 do zdaj so žolčni kamni, boleče stanje, ki lahko vodi do odstranitve žolčnika. Zdravniki opozarjajo, da čeprav so žolčni kamni povezani z uporabo Ozempica, to ni neposredna povezava. Hitro hujšanje na kakršenkoli način jih lahko sproži. Telo je pod nenavadnim pritiskom in ko žolčnik ne more slediti dodatnemu žolču iz jeter, lahko pride do težav. Obstaja en organ, ki vzbuja skrb, vendar ne pri ljudeh. Ščitnica je ključna za proizvodnjo hormonov, odgovornih za uravnavanje rasti, vendar je tudi občutljiva na raka in druge izrastke. In čeprav za zdaj ni znakov težav pri ljudeh, ki jemljejo GLP-1, so se v testiranjih na živalih pojavili dokazi o tumorjih ščitnice. Zdravniki zelo natančno spremljajo prve znake kakršnegakoli učinka na ščitnico pri ljudeh. Toda to je ena od tistih nevarnosti zdravil, kot so GLP-1. Posegajo v občutljivo hormonsko ravnovesje in to lahko povzroči nepredvidljive in nevarne učinke. In v enem primeru so se raziskovalci bali, da bi to lahko vplivalo na osnovno človeško funkcijo. Nekaj časa se je zdravilo Ozempic zdelo kot uresničitev sanj, nato pa ga je nenadni naslov v medijih spremenil v nočno moro. Je Ozempic res povzročal slepoto pri ljudeh? Nenadoma so začela prihajati poročila, nekateri uporabniki so poročali o izgubi vida, v nekaj primerih celo o slepoti po zakonskih merilih. Seveda so se vsi, ki so jemali zdravilo, začeli bati. Preiskave zdravja oči pri tistih, ki so imeli težave z vidom, so odkrile krivca. Stanje, imenovano nearteritična anteriorna ischemična optična nevropatija, ki povzroči izgubo pretoka krvi v vidni živec. To lahko povzroči resno izgubo vida na enem ali obeh očesih, študije pa so našle povezavo med tem stanjem in uporabo zdravila Ozempic. Kar pa niso našli, je bil vzrok. Tisti, ki imajo težave s krvnim obtokom, imajo večjo verjetnost za razvoj te motnje, zato so lahko tisti, ki jemljejo Ozempic za hujšanje, že na začetku izpostavljeni večjemu tveganju. Vendar je bilo to dovolj veliko opozorilo, da je nekatere ljudi odvrnilo od zdravila. Obstaja pa eno področje, kjer bi lahko imelo večji vpliv. Zdravila GLP-1 so prilagojena za nadzor apetita in ljudje, ki jih jemljejo, ne le da morajo jesti manj, ampak so tudi zadovoljni, ko jedo manj. To odpravi največjega uničevalca diet vseh časov, željo, da bi prekršili dieto. Mnogi ljudje, ki ga jemljejo, ugotovijo, da se veliko lažje držijo diete. Toda pojavil se je en nepričakovan stranski učinek, ki je ljudi šokiral. Ugotovili so, da hrana ni bila edina razvada, ki so jo Ozempic in podobna zdravila zmanjševala. Ena pa sploh ni bila predvidena v načrtu za prvotno zdravilo, a jo je vseeno odpravljalo. Ali bi lahko Ozempic spreminjal način, kako naši možgani hrepenijo po čemerkoli? Bilo je presenečenje, ko so preizkušanci in prvi uporabniki začeli to poročati, vendar se zdi, da je Ozempic povezan z zmanjšanjem želje po alkoholu. Del tega bi lahko bil povezan s tem, da je pitje povezano z zmanjšanim apetitom, vendar ljudje prav tako poročajo, da ne čutijo več enake močne želje po uživanju alkohola. Z enim pivom se počutijo zadovoljni, namesto da bi popili 3 ali 4. To je zdravnike spodbudilo, da so začeli testirati vpliv na zasvojitvena vedenja in zgodnje študije kažejo pozitiven učinek tudi pri opuščanju kajenja. Ali so ta farmacevtska podjetja pravkar našla način, kako premagati odvisnost? Te študije nekatere ljudi skrbijo, saj se pojavlja vedno več dokazov, da zdravila GLP-1 ne spreminjajo le vaših hormonov in telesa, vplivajo tudi na vaš možgan. Stranski učinki, kot so glavoboli, prebavne težave in celo spremembe razpoloženja, so razlog, da so nekateri zdravniki previdni pri uporabi teh zdravil. Kljub temu se ljudje še naprej postavljajo v vrste za to, kar bi lahko bil najlažji dietni načrt doslej. Kaj boste torej naredili s svojim novim telesom po Ozempicu?
Oglejte si, kako vam lahko preveč privlačen videz dejansko uniči življenje. Če želite izvedeti šokantno resnico ali pa si namesto tega oglejte ta video.